Kakšna družba postajamo v Evropi in kako bomo dolgoročno reševali demografske trende v evropskih regijah? Dobrodošli v stoječih evropskih novicah. Demografija je resen problem, ki ga moramo začeti strukturno in učinkovito reševati. Razhajanja pa so velika pri tem, kako to doseči, kaj postaviti v ospredje, ali je to usklajevanje družinskega in poklicnega življenja ali poudarjanje tradicionalne vloge žensk. Dejstvo, da se družba stara tako v Sloveniji kot Evropski uniji, ter da se delež starejših še naprej povečuje, ni nova novica. Kaže se tudi na upadanje svetovnega prebivalstva v Evropi, ki naj bi do leta 2070 predstavljalo manj kot 4% svetovnega prebivalstva. Izbruh pandemije COVID-19 je dejansko spremenil Evropo in svet v trenutku. Kriza je razkrila številne ranljivosti, od katerih so nekatere povezane z globokimi demografskimi spremembami v evropskih regijah, mestih, podeželju, za katere pa je več vzrokov, kot so staranje prebivalstva, nizka rodnost, beg možganov ter vse bolj neenaka porazdelitev prebivalstva. Ne smemo pa zanemariti tudi načela enake zastopanosti spolov. Do neke mere bo kriza pustila trajajoč vpliv na način, kako živimo in sodelujemo, tudi ko virus izgine. Za odpravo negativnih učinkov v regijah bo potreben usklajen odziv politike na vseh ravneh upravljanja in v vseh politikah Evropske unije. Zelo pomembno bi bilo, da države že sedaj poskrbijo za ustrezno družinsko politiko, s katero bodo spodbujale mlade k ustvarjanju družin in povečanju rodnosti. V Sloveniji je letno število rojstev že dolgo bistveno premajhno za obnavljanje prebivalstva. Na leto je v povprečju primanjkljaj za 10.000 oseb. Temu primerno sledi tudi pomanjkanje ustrezne delovne sile. V naslednjih letih je za gospodarsko in narodno preživetje pomembna naloga zagotoviti dovolj ljudi v delovni starosti. Enako bi morali poskrbeti za ustrezno stanovanjsko politiko, s katero bi ustrezno pomoč ponudili mladim družinam. Poskrbeti bi bilo potrebno še za učinkovito kmetijsko politiko, s čimer bi na ustrezen način pomagali podeželskim in kmetijskim območjem, ki bi v teh predelih ustvarili perspektivna delovna mesta ter tako zadržali mlade ter delovne aktivne v domačih okoljih in tako ohranili podeželje obdelano in poseljeno. Demografske spremembe se tičejo nas ljudi in naših življenj. Gre za to, kaj delamo, kako delamo in kje je naš dom. Gre za naše skupnosti in način, kako vsi živimo skupaj kot družba. Različni ljudje v različnem okolju nas bogatijo in oblikujejo ter naredijo tudi močnejše. Skupaj obudimo moto Evropske unije, združeno v raznolikosti.